Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Lep pozdrav iz velike dvorane Hale Tivoli, kjer bomo danes in jutri spremljali finalne boje 10. Svetovnega pokala v športni gimnastiki, ki ga drugo leto zapored gosti naša prestolnica Ljubljana. Predtem 8 let veličastnih prireditev v Mariboru. Tule pa spored današnjega dne na preskoku in na dvovišinski bradlji. Seveda bo... O ocenah na parterju preko 15-tice, pa koliko bo potrebno za finale na evropskem prvenstvu, mislim, da za konja z ročaje bo potrebno krati prvina iz toča skačev. Top predstava posamezna dneva. Teja. Teja. V upori vodo ravno zadaj ima nekoliko preveč skrčene roke. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tole so še zadnji junaki, torej prvega dne končnih odločitev 10. svetovnega pokala v gimnastiki.